jabolka so najboljša, ko jih zmanjka. Iz spremne besede dr. Igorja Sakside. Jabolka so najboljša, še posebej, če zorijo v slikanici. Spoznali boste Aleša, razigranega fanta, ki mu je branje sprva tako tuje kot mački voda. Branje? No, prosim vas, to vendar ni za fante. Plezanje po drevesih? To ja. Lovljenje metuljev? To ja. Brcanje žoge? To ja. Ne pa branje. Pa se Alešu zgodi, da zaradi nezanimanja za knjige ne ve skoraj ničesar. Niti tega, kam gre sonce po noči. Seveda, po njegovem so v knjigah same neumnosti. A glej, ko razočara Žano svojo simpatijo, se njegov odnos do branja zelo spremeni. Poznate pesem Toneta Pavčka o branju? To je odlomek iz nje. Brati pomeni početi podvige. Brati je možno marsikaj. Recimo, grozdje in fige in knjige in med brati še kaj. Brati je mogoče tudi jabolka, kaj ne? Jih pogumno nabirati z drevesa ali iz slikanice. Srečno pot, pogumnice in pogumneži, v pisani svet besed in podob.